Leto 2013, po čem se ga bom zapomnil, verjetno po dejstvu, da tako blizu Nobelovi nagradi v svojem življenju verjetno nikoli več ne bom. Človek je rad optimist, ampak letos smo bili pač vsaj v obrazložitvi Nobelovega odbora eksplicitno omenjeni. Meni bi bilo seveda še bolj pogodu, če bi si to nagrado delil s temi 10 000 znanstveniki iz CERN-a, ki smo pač bili zaslužni za eksperimentalno potrditev obstoja Higgsovega bozona. No, kar ni bilo tako lepo v tem letu, je dejstvo, da že drugo leto zapored sredstva za znanost v Sloveniji močno padajo, tako da smo pravzaprav v vsej svoji gloriji glede rezultatov ves čas oziroma zmeraj bolj na robu preživetja. Jaz upam, da se bo ta trend ustavil skupaj seveda s krizo, katero si moramo deliti vsi skupaj, ampak da potem, ko bo recimo se spet stvari obrnile na bolje, da ne bo kdo na znanost pozabil, pa da bo ostalo pri tistem reku, osla sem na kamne navadil, zdaj bo pod dan naprej kamne jedel.